A prav vidim tudi Anže tukaj, lepo zdravljen. Ti so vedi drugače. Zadnjič smo bili 10 minut, danes smo bili malo le. Danes je bilo malo več pogovorov, pogovor seveda o predlogu za ustavnega sodnika, viceguvernerja, potem sodnika na sodišču v Luksemburgu, pa tudi še neke druge zadeve, ki bodo prišle v prihodnje. Jaz moram reči, da poslanski skupini Slovenske demokratske stranke smo seveda na vse ta imenovanja že upravljali tudi pogovore med sabo, torej poslanski skupini in pa tudi s kandidati. Določeni pogovori še potekajo, tako za ustavnega sodnika kot za viceguvernerja, tako da bo odločitev v bistvu naše poslanske skupine znana, bom rekla, tam nekje pred glasovanjem. Tako da danes tudi s predsednikom nisma v bistvu, bom rekla, kar določila že kdo od tistih, ki bi naj dobil našo podporo oziroma o tem nismo govorili. Tako da, ko bodo upravljene vsi pogovori in nekje pred glasovanjem bo pa potem odločitev znana. Toliko. Hvala. Ja. To je vaša trditev. Jaz sem povedala, da pogovori še potekajo in da bo odločitev znana, ko bodo upravljeni vsi pogovori. Pogovori potekajo v smislu, kateremu seveda, s komi so že bili upravljeni pogovori, katere mogoče bi bilo, če bi bilo, rekla, izredno določeno naklonjenost. Do sedaj smo vedno opravila pogovore v smislu, da potekajo pogovori in da bomo javili, ko bo stvar jasna. To pa bom rekla, ni zdaj tema, tako da na to pa ne odgovarjam. Hvala. Hvala lepa.